Dober dan, iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti na Vesti. Na zunanjem ministrstvu so odprli vrata za javnost, novinarje in tudi naključne radovedneže. Prav lepo so nas pozdravili uslužbenci ministrstva. Zunanje zadeve, ni šans, da vam to veš. Zdaj glasen, pa na Vesti, pa se zavira. Ja, kaj smo zavira? Kaj? Afera Sova se seveda še vedno zapleta in pizdarija je vedno večja. Poslanci so včeraj oddrveli na Sovo pregledovati, kaj vse naj bi se tam skrivalo. Vrnili so se zadovoljni, Sova jim je odgovarjala na njihova vprašanja. Vendar tega, kar so izvedeli, večinoma niso delili z novinarji. Kljub temu smo nekaj izvedeli o avtomobilu, ki naj bi se nepooblaščeno znašel v garaži bivšega direktorja Sove Iztoka Podbregarja. Dušan Kumer je o tem povedal. Bom eno malo tajnosti izdal, ne? V zvezi z avtomobilom, ki bi naj ga imel, če sem prav razumel, bivši direktor doma za parkiranje, nezakonito, kaj ta stvar ne drži. A vas lahko samo še nekaj vprašam, poprosim? Ne moreš, Sarkič. Pomeljiv je bil tudi nekoliko manj zgovorni Miro Petek. Kar pomeni, da ste razjasnili ta pojem, da je avto manjka oziroma se ga ni našlo nekaj časa, potem pa naenkrat ja? Delno. Kaj to pomeni delno? Vsega ne morem povedati. Tudi Rudolf Moge o tem ni hotel govoriti. Je pa povedal, da Sova ni ustanovila svojega podjetja, tako kot je zatrjeval predsednik vlade. Jaz ne vem, da bi Sova ustanovila kakšno podjetje. Da bi Sova ustanovila kot obveščevalna organizacija. Tega, da se to ne merilo z njim. Posamezniki znotraj Sove pa najprej so. Ni nujno, da so posamezniki znotraj Sove, lahko so čist tretjik, zato niti ne vedo, in se določene sredstva pač plasira za to, da se prije do določenih informacij. Odkriti obveščevalci se gotovo veselijo. Mi pa čakamo na nova vladna razkritja, ki naj bi bila na sporedu že jutri. LDS je menda našel idealno predsednico. Odvetnica Katarina Kresal je kandidatka, ki naj bi nasledila Jelka Kacina. V poslanskem klubu LDS so navdušeni, kljub temu pa se je Kresalova odločila, da za zdaj javno ne bo nastopala. Pokazala pa je tudi veliko spretnost v izogibanju novinarjem. Gospod Školč, kakšno je finančno stanje stranke trenutno? Zaskrbljujoče. Ali to pomeni, da lahko nova predsednica tudi pripomore, da pridajo kakšna nova finančna sredstva v stranko? To se od nje ne pričakuje. Zdaj jo vidiš, zdaj je ne vidiš. Bivši član LDS Matej Lahovnik pa je bil bolj neposreden, ko je za konec leta napovedal ustanovitev nove stranke. Društvo se ne bo prestrukturiralo v stranko, ampak bo nova politična stranka nastala nekako do konca leta. Verjetno bo veliko članov združenja zares tudi sodelovalo pri oblikovanju nove politične stranke. V Mariboru so predstavili proračun za leto 2007. Največ sredstev, 45,9 milijona evrov, je predvidenih za šolstvo, kulturo, socialno varstvo, zdravstvo in šport. Občina se bo zadolžila za 2,2 milijona evrov. In kateri projekt se zdi županu Francu Kanglerju najpomembnejši? Za mene so vsi projekti zelo pomembni. Najbolj pomembno pa je, končno po nekaj letih ali 10 letih pregovarjanja v tej mestni občini Maribor je naši ekipi končno uspelo, da bomo pričeli graditi lutkovno gledališče v Mariboru. Nazaj v Ljubljano. Študentje so se uprli. Nasprotujejo šolninam, privatizaciji in omejevanju avtonomije univerz, ki jih predvideva predlog zakona o visokem šolstvu. Tako kot včeraj se bodo tudi danes zbrali na FDV. Komentar študent Mitja Svete. Avtonomna študentska tribuna je nastala na podlagi refleksije o apatiji slovenske študentske populacije, ki se v trenutku poskusa privatizacije visokošolskega prostora ni sposobna ustrezno odzvati. Zato smo zasedli avlo Filozofske fakultete, kjer smo razpravljali o problematiki študija, privatizaciji univerze in vprašanju avtonomije.
Sprejeli smo skupno izjavo, v kateri smo na prvem mestu popolnoma zavrnili predlog zakona o visokem šolstvu in raziskovalni dejavnosti, saj je nastal brez sodelovanja tistih, ki se jih najbolj tiče, študentk in študentov. Namen zakona je razbiti avtonomijo univerze in omogočiti divjo privatizacijo visokega šolstva. Da bo mera polna, so predlog pisali 3 univerzitetniki, neposredno povezani z zasebnimi fakultetami, kot bi volkovom zaupal čuvanje ovac. Med sklepi prve tribune je bil tudi namen skupne udeležbe na okrogli mizi na Fakulteti za družbene vede. Naslednjega dne smo se sestali pred stavbo Univerze v Ljubljani, odkoder smo se sprehodili do Ministrstva za visoko šolstvo, kjer smo v predverju stavbe prebrali izjavo prve tribune in izročili kopijo za ministra Zupana. Nenapovedan obisk ministrstva je zelo prestrašil ljubljansko policijo, ki nas je z bliskovito akcijo prestregla in obkolila, na kar nas je navkljub že upravljenem postopku identifikacije brez razloga zadrževala še dobre pol ure. Dejstvo, da se mora skupina študentov za udeležbo na javni okrogli mizi pogajati s policijo, ponuja le eno samo razlago. Namesto avtonomije smo dobili policijsko represijo. Povedano drugače, slovenska policija opravlja tudi politične naloge. Točno tako. Ja. Ne popustiti. Granitne kocke bodo letele. Držati pes, buldog morate to zagrabiti. Za jajca. In anus. Na forumu 21 so tokrat razpravljali na temo človekova svoboda in ali varnost. Skupaj z dr. Cvetko Toth so ugotavljali, da totalitarizem prihaja z majhnimi koraki. Kje se začne totalitarizem, o katerem je Hannah Arendt napisala odlično delo Izvori totalitarizma. Postavila je tezo, da se to ne začne z velikimi stvarmi, ampak zelo majhnimi koraki. Začenja se s strahom in izgubo spontanosti, solidarnost se sesuva, vse to, kar jaz doživljam med svojimi študenti. Glede Slovenije so bili precej črnogledi. Ljubo Bavcon je med drugim povedal tole. Pluralno demokracijo postopoma zamenjuje enoumna avtoritarnost, ki si prizadeva vse obvladovati in vse nadzorovati. Geslo o strpnosti komaj še kruti izbruhe nestrpnosti do vseh drugačnih. Slišati pa je bilo tudi precej bolj bojevite izjave. Ko je nekdo pri nas zelo agresivno zahteval šolnino, sam je študiral zastonj, odkot njemu moč, da od zdaj študirajočih zahteva plačati. Izginja solidarnost, izginja tisto, kar smo mi imeli pokazati svetu, da je bilo življenje varno. Če boste kaj organizirani, jaz sem pripravljena priti, ker če še pa enkrat grem študentikam, tem pa jaz med prvimi molotovko vrgla, tudi prvo. Za molotovko pa upamo še sebe. V Novem mestu so dočekali premiero filma o IMV-ju z naslovom Velikan pod Gorjanci, moderni kapitalistični socrealizem po dolensko. Kmečki fantje, ki včasih niti izvijača ne znajo prav držati v roki, že od samega začetka nabirajo izkušnje s sestavljanjem nemškega dostavnega avtomobila Schneelaster znamke DKW. Aprila 1989 so začeli postavljati opremo za linijsko proizvodnjo R5 in 11. oktobra so na sončni strani Grmskega hriba z velikim pompom pokazali prvo serijsko petko, ki je atraktivno in simbolično prebila zid, ker so mediji s pridom uporabili in zapisali: odslej bo Evropa kupovala pri nas. Še vreme. Nekje v Sloveniji bo danes temperatura dosegla več kot 19 stopinj Celzija. Hvala lepa za vašo pozornost. Iz ljubljanskega studia 136 nasvidenje. To so bile Vesti na Vesti.